Možgani na dlani. Neuron pred mikrofon. Dobro jutro, dragi ljubitelji možganov. V mesecu, ki je prinesel praznik dela, se pa že spodobi, da namenimo epizodo delovnemu spominu. In še namig, ne samo, da bomo o njem razmišljali, tudi uporabljali ga bomo. Asistentka doktorica Nina Purg, po kar nekaj časa dobrodošli znova in dobro jutro v možganih na dlani. Dobro jutro tudi vam. Če ponoviva, kaj je to delovni spomin in če pogledamo naša nevronska omrežja, katera najbolj zaposluje? Delovni spomin je miselna sposobnost, ki nam omogoča, da si zapomnimo informacije, ki jih več ni v okolju za nek kratek čas, recimo v sekundah, minutah. Včasih smo temu rekli kratkoročni spomin, danes se več uporablja izraz delovni spomin, saj s tem delovnim želimo podariti, da so vključeni tudi različni aktivni procesi, recimo kot neka pozornost, kot nek aktivni proces, a pa tudi neka aktivna manipulacija, obdelava informacij. Recimo en tak primer je, da se dogovarjamo s sodelavcem za termin sestanka, poslušamo sodelavca, ki nam predlaga različne termine, ki mu ustrezajo in v tem času recimo si moramo hkrati zapomniti te termine, ki nam jih govori in mi že v mislih prekalkuliramo, kdaj smo mi prosti, kateri termini nam ustrezajo. Torej gre za neko pomnjenje informacij in pa tudi že hkratno obdelavo, neko manipulacijo teh informacij. Delovni spomin je pomemben, celo izjemno pomemben za naše delovanje in vedenje in brez njega bi le stežka krmarili skozi dan. Delovni spomin ima omejeno kapaciteto, nekje od 4 do 7 elementov. Seveda obstajajo razlike med nami. In kot pravi sogovornica, je ena od razlag te omejene kapacitete ta, da imajo možgani omejene energijske vire, ki jih lahko namenijo delovnemu spominu. Kar se tiče omrežij, torej različne raziskave tako na živalih kot tudi na ljudeh, kažejo, da so v procesi delovnega spomina vključene različne, zelo različne številne možganske regije. To so malenkost, torej katere regije so vključene, je malenkost odvisno od vrste informacij, ki si jo skušamo zapomniti. A so to neke vidne informacije, neke prostorske ali pa mogoče tudi neke jezikovne, verbalne informacije. Ampak to, kar te raziskave kažejo, je, da so konsistentno pa zmeraj aktivirana področja v frontalnih in pa parietalnem režnju. Torej to neko frontoparietalno omrežje bi naj bilo zelo pomembno za procese delovnega spomina. To so take visoke kognitivne funkcije. Ja, tako je. Recimo to isto frontoparietalno omrežje je tudi zelo pomembno za kakšno pozornost ali pa kakšno inhibicijo, kognitivno fleksibilnost. Recimo to so vse neke izvršilne funkcije, ki nam omogočajo nadzor nad vsemi drugimi miselnimi sposobnosti na nižjih nivojih. Torej tudi delovni spomin je ena izmed teh izvršilnih sposobnosti, izvršilnih funkcij. Če dava kakšen primer, recimo naše poslušalke in poslušalci, ki zdaj poslušajo to oddajo, morajo tudi uporabljati delovni spomin, da lahko sledijo? Tako je, ja, ves čas bistvo. Delovni spomin je ključen za praktično vse vsakodnevne aktivnosti, kot je tudi recimo poslušanje, da sploh lahko razumemo, kaj nam nekdo govori, je tu ves čas prisoten delovni spomin. Torej moramo najprej shraniti to informacijo, preden jo lahko sploh razumemo. Tudi in lahko tudi sledimo. Ja. Tudi mi dve zdaj, ko se pogovarjava, uporabljava svoj delovni spomin, da lahko teče ta pogovor. Ja, torej recimo vprašanje, če dobiš neko vprašanje, ga moraš najprej shraniti, preden ga sploh lahko razumeš, preden sploh potekajo ti neki procesi razumevanja samih besed, samega pomena teh besed. In pa tudi, recimo, ko odgovarjaš na neko vprašanje, tudi je zelo ključen delovni spomin. Tukaj najprej moraš, recimo, pri vprašanju moraš najprej oblikovati sporočilo, odgovor na to vprašanje, kar se odvija v delovnem spominu. V delovnem spominu tudi pripraviš, recimo, izbereš besede, s katerimi boš predal to sporočilo, tudi prikličeš zvok teh besed in pa nazadnje tudi pripraviš nek motorični načrt, kako boš dejansko izgovoril te besede, torej kako boš premikal usta, obraz, jezik, glasilke, da boš dejansko izgovoril te besede. Sliši se veliko dela, ampak naši možgani ne potrebujejo ure in ure za to, ne? Ne, to so zelo hitri procesi. Kako hitro se to zgodi približno? Zelo hitro, v bistvu tako skoraj hitro, kot potekajo živčni signali v možganih. Torej, načeloma potekajo vse te procesi dokaj nezavedno. Se pravi, v nekaj milisekundah, verjetno, ja, vse to ja. Sprocesirajo. Ja.
Asistentka doktorica Nina Purk, povabila sem vas v studio tudi zato, da nam razložite, kakšna pa je povezava med delovnim spominom in jezikom. Ste namreč avtorica poglavja, ki je bilo vključeno tudi v priročnik o delovnem spominu in jeziku, ne? In strani Univerze v Cambridgeu. Ja, ja, tako je. Ja. Čestitke. Ja, hvala, hvala. Ja, tukaj, ko ste že zdaj podali nek primer, je delovni spomin je tudi ključen za jezik, tako za učenje jezika, kot za razumevanje jezika, kot tudi za tvorenje jezika. Recimo pri samem učenju jezika, recimo da si predstavljamo, da slišimo neke nove besede, ki jih ne poznamo, grejo te besede najprej, ko jih slišimo v delovni spomin. Torej delovni spomin nam omogoča, da se ta informacija zabeleži v možganih in potem recimo z neko vajo, z nekim ohranjanjem te informacije se to pretvori v neko naše dolgoročno besedišče, gre v nek naš dolgoročni spomin. Torej na ta način se učimo novega jezika. In tukaj se recimo kaže, da posamezniki, ki imajo boljši delovni spomin, se lažje učijo novega jezika ali pa drugega jezika. Potem pri samem razumevanju jezika, kot smo že povedali, v bistvu, da spoh lahko razumemo neko vprašanje ali pa neko besedilo, moramo najprej te besede zabeležiti v naših možganih. Šele ko zabeležimo te besede, se potem odvijajo procesi prepoznave besed, povezave z nekim pomenom, povezave z našim predhodnim znanjem in v končni fazi razumevanje teh besed, pa tega nekega stavka vprašanja. Pri tvorjenju pa tudi potem, kot smo že rekli, bi so tukaj najprej moramo v našem delovnem spominu oblikovati sporočilo, izbrati besede in potem tudi pripraviti ta motorični načrt, kako bomo izgovorili besede. Uh-huh. Tako da bi so delovni spomin ključen na vseh korakih jezika. Kaj pa, če se kje zalomi vmes, potem si kakšne besede ne priključimo v spomin ali pa si kaj ne zapomnimo? Ja, tukaj recimo, torej naše miselne sposobnosti niso nezmotljive, včasih se nam kaj zatakne ali pa povemo kako napačno besedo. V takem primeru recimo je vloga delovnega spomina, da nam omogoči, da sploh se spomnimo, kaj smo rekli, a ne? Da sploh lahko nazaj pogledamo, kaj smo par trenutkov nazaj rekli in potem v delovnem spominu tudi lahko popravimo to napako in pripravimo novo besedo, pravilno besedo in se na ta način torej popravimo. Rekli ste, da imajo nekateri boljši delovni spomin, drugi pa slabši? Ja, torej so kar individualne razlike med posamezniki. Recimo tukaj se zelo močne razlike se vidijo glede na starost, recimo, ki so zelo povezane z razvojem možganov. Recimo pri otrocih je delovni spomin malinko slabši, potem se z razvojem možganov izboljšuje in je najboljše sposobnosti delovnega spomina imamo tam v zgodnih 20-ih, tam so na višku, potem pa po teh zgodnih 20-ih začnejo počasi starosti opadati. In najslabše sposobnosti delovnega spomina imajo potem starostniki. Sploh recimo, če to povezano s kakimi nevrodegenerativnimi boleznimi. Možgani na dlani. Možgani imajo veliko dela tudi z delovnim spominom in ni še čisto jasen odgovor na vprašanje, pravi asistentka doktorica Nina Purk z oddelka za psihologijo Ljubljanske filozofske fakultete, ki je vse v možganih se shranjuje delovni spomin. Pa še zanimivost, osebe, ki govorijo več jezikov, imajo boljši delovni spomin, se to preklapljanje zahteva precej miselnega napora. In to je nekako že odgovor na vprašanje, kako lahko dvigujemo v teži mišljenja, kognicije in vedenja, da ta naš delovni spomin krepimo. Ja, torej raziskave kažejo, da v bistvu lahko treniramo delovni spomin z nekim treningom, recimo, če bi pogosto izvajali neke take naloge, ker treniramo naš tak kratkoročni spomin, bi lahko do neke mere izboljšali. Je pa seveda nek limita, ne? Do neke mere se da, ne pa zdaj nekaj nadnaravnega. Torej, predvsem pri starostnikih, kjer je mogoče nevarnost kakih nevrodegenerativnih bolezni, v takem primeru svetujejo, da potem mogoče vadimo kakšne miselne naloge, ker si moramo zapomniti informacije. Ampak ni prepovedano, da to naredimo že v mlajših letih, ne? Kakšen trening za možgane. Nina, kako pa raziskujete vse te kognitivne procese, recimo v povezavi med delovnim spominom in jezikom? To je kar široko področje, recimo jezik je zelo takim kompleksen sistem različnih procesov, tudi delovni spomin je zelo kompleksen in tukaj je ogromno različnih raziskav z različnimi metodami. Recimo v nekih takih nalogah, kjer preučujemo, oziroma v takih raziskavah, kjer preučujemo kognitivne sposobnosti, vedno uporabljamo neke vedenske naloge, neke take miselne naloge, s katerimi testiramo posameznikov delovni spomin, ali pa mogoče neke jezikovne sposobnosti.
Medtem pa ponavadi potem gledamo kako možgansko aktivnost, recimo kot so z metodami EEG, merimo električno aktivnost v možganih, ali pa mogoče tudi kakšne neuroslikovne metode, kot je funkcijska magnetna resonanca. To so mogoče najpogostejše. Zdaj te raziskave so seveda pogostejše na ljudeh, predvsem te, ki preverjajo jezikovne sposobnosti, drugače pa delovni spomin se tudi veliko preučuje na živalih, recimo na kakih opicah veliko ali pa tudi mogoče podgane miši. Zakaj je razumevanje tako pomembno vseh teh procesov? Čist z teoretičnega vidika bi nam to pripomoglo k razumevanju delovanja naših možganov, delovanja naše kognicije, tako delovni spomin kot jezik so zelo ključni funkciji naše kognicije. Recimo delovni spomin je tudi zelo taka centralna sposobnost, ki je vključena v najrazličnejše druge miselne sposobnosti. Recimo delovni spomin je zelo pomemben tudi za kako reševanje problemov, za načrtovanje, za organizacijo našega življenja, kot jezik, kot smo že rekli, in pa vse te neke kompleksnejše kognitivne procese. Se vam zdi, da sva v teh desetih minutah našim poslušalkam in poslušalcem dali velik izziv za delovni spomin, da zdaj to shranijo v svoj dolgoročni spomin vse te informacije? Sigurno so neke nove informacije, pa malo trenirava mogoče tudi delovni spomin poslušalcev. Asistentka doktorica Nina Purk, najlepša hvala za jutranji obisk v svetu neuronov. Veliko uspeha pri raziskovanju in se veselim, da se kmalo znova dobiva v naslednji epizodi. Tudi jaz. Najlepša hvala. Možgani na dlani. Neuron pred mikrofon.